Razstava Popolni organizmi predstavlja novo serijo 8 slik večjega formata, ki jih je Matija Bobičič, slikar, pripravil za prav to razstavo tukaj v UGM studiu. Razstava ima, oziroma serija ima skupen naslov Popolni organizmi in popolnost načeloma obravnavamo v nekem smislu pozitivnih konotacij. Popolnost govori o lepoti, govori o redu, ampak Bobičičevi popolni organizmi so vse prej kot pozitivni, marveč nosijo neke zlovešče konotacije. Naslov si umetnik sposoja iz filma Osmi potnik oziroma Alien, kjer nastopajo ksenomorfi. To so nekakšni popolni organizmi, ki so popolni v tem smislu, da se vedno znova prilagajajo dani situaciji, danim pogojem, zgolj za voljo tega, da obstojijo, da preživijo. In taki so tudi Bobičičevi organizmi, taki, ki se prilagajajo, da lahko preživijo v današnjem času. Pravzaprav pa so te figure, ki nastopajo vsaka sama na svoji sliki, so pravzaprav kiborgi oziroma Frankensteinove kreature. To so neke vrste organizmi, za katere ne smemo pozabiti, da jih je ustvaril človek sam, ki so sestavljeni iz rezervnih delov. Ti rezervni deli so lahko organski ali mehanski, torej v primeru Frankensteinove pošasti gre za sestavne dele, ki so organski in pri kiborgu mehanski. Kiborgi in Frankensteinova pošast vedno napovedujejo prehod v neko novo dobo in v svoji telesnosti poosebljajo oziroma utelešujejo, utelesijo strahove, ki jih ta nova doba prinaša. Tako je recimo Frankensteinova pošast iz romana Mary Shelley napovedovala industrijsko revolucijo. Kiborg, na primer, iz filma Fritza Langa Metropolis, je napovedovala moderno dobo in potem Robocop v 80-ih, na primer, govori o dobi digitalnega nadzora, policijskega nadzora. Kot že rečeno, pa so vsi ti zlovešči karakteri ustvarjeni strani človeka in tako je tudi so tudi popolni organizmi Matije Bobičiča ustvarjeni s strani umetnika samega. Kaj so sestavni deli, ki sestavljajo te Bobičičeve popolne organizme? Navdih umetnik črpa iz večjih virov. To so njegovi otroški spomini, ko je gledal ameriške risanke, ki so takrat v poznih 80-ih, zgodnih 90-ih z nekaj zamude iz 80-ih prihajale na naše ekrane. Potem jih sestavljajo tudi atributi, neki statusni simboli med mladimi danes, kot so recimo teniski, kape, šild kape z slogani oziroma logotipi bejzbolskih ekip. In tudi različna orožja, laserji, pa recimo neki karakteri iz filmov, recimo dinozauri iz Jurskega parka in že omenjeni ksenomorfi iz Aliena. Fascinacija za tem, za znanstveno fantastiko, z horror filmi, to je nekako vedno bila, kot, že kot otroka me se skupaj zelo zanimalo.
In zanimivo je, da se tudi ravno danes, mislim, v današnjih časih so se zelo dosti tih filmov, kot je recimo Blade Runner, Alien, so se spet znova začeli rebrandati. Predvsem mi je bila nekak ta njihova nekak grozljivost oziroma sploh pri osmemu potniku, torej Alienu, mi je bilo ravno ta nekak, ta neki organizem, ki je bil totalno sovražen, totalno prilagojen na neko, na vsa okolja mi je nekak vedno ostal spominu in nekak sem si vedno želel upodobiti torej ta neki organizem, ta neka bitja, ki so prilagojena na današnji svet, torej ti tako imenovani korona šoperi. Če se vrnem k korona šoperom, ponavadi jih naredim z nekimi vrečkami, tukaj so pa brez vreč, ker sem rekel, da ti komaj grejo v trgovino. Začeli so nastajati takoj po tej razglašeni pandemiji, torej približno pred enim letom. Na televiziji sem začel gledati, kakšne scene se v bistvu dogajajo, torej ljudje so se pretepali za WC papir, za, ne vem, za neke čisto absurdne zadeve. In spomnil sem se ravno na te znanstveno fantastične filme, torej na Mad Maxa, ko so se ljudje začeli tudi za neki za bencin ali pa za neke rudnine bojevati in sem se takoj spomnil na te ta bistvu plemena, ki so se začela formirati. In ti korona šoperi so v bistvu nekak predstavljajo to človeštvo, ki je postalo vse bolj nekak sovražno oziroma vse bolj so se začeli grupirati ravno v neke svoje grupe. In če pogledamo, torej te klovne, ki sem jih delal tik pred pandemijo, je torej ta neka klovnovska fasada odpadla in spodaj so se v bistvu te neke pošasti začele pojavljati. Torej, zelo pogosto se na mojih delih pojavljajo klovnovski obrazi oziroma klovni. Z njimi sem nekako fascinacijo doživel, ko sem se začel spraševati, kaj v resnici so klovni oziroma kaj predstavljajo. Na videu so to vedno neki srečni obrazi, veseli, v resnici pa se za klovnski obraz vedno skriva neka žalost. No, vse tako je nek stereotip velja v njih, da so to v resnici žalostni ljudje. In ker živimo v nekem zelo materialnem svetu, se mi zdi, da dosti krat smo mi klovni, tudi sam sem klovn. S tem, ko si kupujemo neke materialne zadeve oziroma dobrine, in mislimo, da nas te zadeve osrečujejo. V resnici pa od zadaj, torej za to klovnsko fasado, je še vedno neka žalost oziroma neka nesreča. In zdi se mi, da neko pravo srečo lahko samo doživimo, oziroma da se odpovemo nekim res izključno materialnim zadevam. Različno so te zadeve še seveda neki predmeti ali preči, ki nam omogočajo neko ustvarjanje in nas v resnici osrečujemo. V bistvu pa je, da dan danes kupujemo preveč stvari, preveč enakih stvari, kupujemo stvari, ki jih ne rabimo, dosti stvari tudi zmečemo stran in to je tudi problem. Bobičič je v zadnjem obdobju popolnoma spremenil način izražanja in sicer kot tudi motivno, tako tudi likovno navdih črpa iz otroštva in iz svoje izkušnje pedagoškega delavca oziroma likovnega pedagoga, kjer je opazoval delo otrok in se spominjal tudi svojega začetkov, svojega ustvarjanja, ko je dobesedno prerisoval karakterje iz risank na papir. In v tem novem obdobju v bistvu posnema to otroško risbo, ki je izrazito ploskovita, sestavljena iz barvnih ploskev, ki so pogosto kontrastne med seboj. Figure so obrobljene z izrazito konturo in to je nekaj, kar ustvarja neko otroško avtentičnost v njegovem slikarstvu. Zanimivo je tudi, da so ti karakteri, ki se pojavljajo tudi v njegovih drugih serijah, včasih na manjših platnih, kljub temu delujejo izrazito velika, kot neki kolosi sodobnega časa in to je ne glede na velikost platna. Figure namreč
nekako stisne v slikarsko površino prav do roba, da dajajo ta vtis monumentalnosti. Tako kot so popolni organizmi, tile karakteri na umetnikovih platnih, pa, ki se vedno prilagajajo sodobnemu času, pa je tak organizem tudi on sam, kot umetnik. Namreč sam se je prilagodil umetniškemu trgu, zahtevam umetniškega trga danes in z spretno uporabo družabnih omrežij Instagrama je postopno, počasi, ampak vedno bolj prodorno stopil na mednarodni trg umetnin, kjer je zdaj odkril publiko in tudi kupce po celem svetu, predvsem v Združenih državah Amerike. In zanimivo je to, da se tista publika mogoče odziva na njegovo slikarstvo ravno zaradi tega, ker je veliko referenc v njih iz nekega, lahko rečemo, danes monokulturnega prostora zahodne civilizacije.